Spoštovani in spoštovane dame in gospodje in seveda vsi vmes, lepo pozdravljeni v novi konzervi. Zelo vesel sem, da se mi je na ta Miklavžov večer pridružil Matej Tonin iz Nove Slovenije. Živjo, Matej. Dobar večer, živjo. Skratka, kot sem že rekel danes, je Miklavžov večer, pa imamo krščanerji te različne fore, takšne in drugačne na različnih krajih, v različnih oblikah in sicer mi smo že v cerkvi praznovali Miklavža, danes smo peli z otroškim pevskim zborom. Matej, kaj pa vi, a vi ste kaj z družino pa to ste kaj praznovali oziroma je Miklavž kaj prinesel, se pa nas vpraša. Ja, Miklavž se še pripravlja, ne. Mislim tako, da kot družina se na te stvari kar pripravljamo. Mogoče je že cel druga polovica novembra temu malo posvečena, tako da je ženo izkoriščava to malo, da otroke ves čas opozarjava, da jih Miklavž gleda, da treba biti priden, da treba oboga, da treba igrače pospravljati, pa proti koncu novembru pa že počas se usedemo in napišemo kakšno pismo Miklavžu, tako da pisma so bila poslana. Zdaj, Miklavž ima, se veste, veliko trok za obdelati pa za obdariti, tako da včeraj je začel v Ljubljani, smo bili z otroki v moji službi, kjer je prišel Miklavž tudi, no danes je napredval do Tuhinjske doline, smo bili v cerkvi, no jutri pa menda je že v Savinjski dolini, tako da kar počas gre tukaj, bi rekel, od centra proti severu Slovenije in potem nazaj na sever in v nebesa. Super, super. Pri nas na Gorenjskem je zgleda malo tako obvoz na redu, pa je danes večer že, oziroma že prej malo po tej slovesnosti, je že malo raztrosil, tako da ja, očitno smo bili ful bolj pridni, kaj vi pri vas, tako da k nam prej pride, zgleda. Razen v Ljubljano, so pa valjda najbolj pridni. Dobrodošli vsi, ki se nam pridružite tudi v živo. Naj za začetek povem, da ste še vedno povabljeni, da naročite tole majico. To je krasna konzerva majica in torej cena 10 evrov plus poštnina plus donacija, če se vam kaj zlušta kaj podariti. Sam sekundo, da jaz tole vidim, imam še to napisan. Sam mečkan. Čaki, to imam klele gotovo. Evo, tole je mail, na katerega lahko to majico naročite. Sorry, da mal sem nepripravljen na te stvari. Druga stvar, ki bi želel povedati, je super, da gledate zraven fuzbal, ker obveščajte naju, kakšni so rezultati današnjih tekem. Oziroma, če se zdaj kaj igra, tudi vesela bova, če nam to live na chat tam potrdite oziroma naj razsvetlite. Ne vem, če ste vedeli, no, ampak tukaj na konzervi seveda ni doma, kaj že ni doma, mizoginija, ni doma, tudi včasih ne, ni doma homofobija občasno, epistemofobija pa seveda tudi ne, tako da na konzervi ste deležni vsega razsvetljenja in z vsemi temi zadevami, kaj mogoče drugi desci, ki gledate fuzbal, zdajle boste obsojeni, se veste, fuzbale, Američani se zezajo, da je to za pusije, da je še slabš gledati fuzbal, kot pa bejzbol, no, tako da, ampak dobro, pustimo to. Mateja, ti gledaš kaj fuzbala ali nič ne gledaš fuzbala? Zdaj pa ne vem, če meni nima taj zmrzno tukaj, le prav in je taki krasni poziciji, ki sem rekel, epistemofobija, pa je zdaj šel Matej, jaz upam, da se vrne nazaj. Do takrat bi pa vas samo opozoril tudi na to, da se seveda lahko naročite na kanal, da lahko subscribate, lajkate in tako naprej in tako nazaj. Prelezil sem že do 900, tako da sem izredno hvaležen, pa danes, kakor sem že povedal, sem si za Miklavža zaželil, da bi jih dosegel 1000 do novega leta, pa evo, Miklavž, sveti Miklavž, prosi za nas, če se bo to uresničilo za svetega Miklavža, bom tudi zelo vesel. Evo, Matej, dobrodošel nazaj, jaz sem zdaj le malo solo tole in si očitno zmrznil nam. Mi imamo že redukcije štroma, tako da ne boste verjeli, da na besedno lučo tri pa ne dvakrat je že ven vrgal, tako da če bo to še en naredil, bo mogo iti, kako že na podatkovno točko, telefon, direktno prenosnik, tako da
upajmo, da te redukcije štroma ne začnejo uveljavljati že danes. Ja, jaz tudi to upam. Matej, očitno si se danes delka 3 minute tuširal, tako da so ti so rekli, moramo malo štroma ti skenslati, tako da ja. Ok. Nač, Matej, jaz sem tebe, veš zakaj sem jaz tebe pravzaprav povabil, sem hotel že nekaj časa, sem že razmišljal o tem, da bi tebe povabil, pa ni bilo take fine prilike, ampak zdaj se mi pa zdi, da je bila res ena krasna prilika, glede na to, da so se zgodili taki gromozanski premiki na politični sceni. In bi seveda najprej kot prvo vprašanje, ki ti ga moram zastaviti, je seveda ta, ki se že skozi govori, že prej se je govoril, pa se zdaj tudi malo govori o tem, pa se nekaj zanika, pa se nekaj ne zanika, je torej Golob že dal vabilo NSI-ju za vstop v vladi ali še ne? Kako je s tem? A ste me imeli več čas, ker jaz sem vas spet zgubil za trenutek, tako je to je res. Jaz sem imel, ja. Sej, če bo kaj zmrznil, pa tako, pa če boš zgubil, Tonin, Matej, nas gledalce in gledalke, bom jaz že kaj vmes povedal lepega, ampak ja, če boš pa čist zmrznil, bo pa še enkrat na novo gor, pa bo že zmrznil. Mi smo zdaj pri nogometu, pri politiki, pri Golobu, sam Golob, na pa spišel, ne pa vsega. Ok, zdaj bojo rekel, da čakaj, kako je že en napisal, da ne bom preveč servilen. Ja, ne bom servilen. Ne, skratka, prvo vprašanje je bilo, če je že prišlo vabilo od Goloba za NSI, ali ne, ali kako je s tem zdaj, ker se pač tisti, posebej tisti, ki volimo NSI, se to sprašujemo ves čas. Ja. Vabilo še ni prišlo in tudi ne pričakujem, da bo prišlo, ker mislim, da mora zdaj relativno udobno vladati, ima 2 koalicijska partnerja, ki ima ni čist jasen, kako pa kaj se stvari v koaliciji dogajajo in tudi dovolita precej, da predsednik vlade samovoljno v stvarih odloča in se mi postavilo vprašanje, zakaj bi zdaj Golob, predsednik vlade, Svoboda sploh iskal drugega koalicijskega partnerja, če pa v tem trenutku lahko vladajo, kot da so sami, tako da nikoli ne bo boljš, medijska srednja je zelo naklonjena, tako da ta Nova Slovenija je pa vsebinsko izjemno zahteven partner, pa tudi izjemno zahtevna stranka kot taka, tako da z vidika neke udobnosti bi bilo zdaj, z vidika Roberta Goloba res nespametno menjati svoje koalicijske partnere, ker zdaj mu vse gre in vse, kar si zaželi, tudi dosežemo. Ok, preden da vprašam, če NSI, če bi dobila povabilo v Golobovo vlado, če bi šla v Golobovo vlado, se vrniva mečka nazaj in sicer vsi se spomnimo, da smo začeli malo pike dobivati, no, ne čisto vsi, ampak marsikdo dobrega srca je začel pike dobivati, ko se je začela Ljudmila Novak oglašati pretežno z določenimi komentarji z oparjane za Janšo, pa me zanima, Matej, kako ste vi takrat, ne, pustva zdaj bova do sedanjosti pol prišla, ampak kako ste takrat te zadeve gledali, kako ste Ljudmili in angažma ocenjevali in se nanga odzivali? Moje načelo je bilo in tudi bo, da če smo mi ekipa, če igramo za isto reprezentanco ali če želite za isti klub, potem je prav, da na igrišču igralci drug drugega ne kritiziramo, da kar imamo zapovedati, si povemo v slačilnici. In točno na takšen način se je Nova Slovenija doslej obnašala v vseh koalicijah, da tisto, kar nas je motilo, smo povedali v slačilnici, če želite, na koalicijskih sestankih, nikoli pa nismo teh stvari razčiščevali v javnosti oziroma, da bi po vsaki vladi leteli na pločnik na Gregorčičevo in tam razlagali, kaj vse smo se pogovarjali, s čim vsem se nismo strinjali. Tako da, če hočeš določene stvari urediti in narediti, potem je nujno, da ekipa dela čim bolj usklajeno. Ja, to vsekakor kot zunanji opazovalci lahko razumemo in gotovo je, da vsaka stvar, ki se pojavi, ne more iti na prvo žogo v javnost in v obče zoblanje, za zobanje, skratka. Ok, nič popa, leto so se zgodile, tako imenovano super volilno leto, pa bi jaz kar na to temo prešaltal.
ker na nek način je bilo vse relativno pričakovano, ok, mogoče nas je na parlamentarnih presenetila ta, recimo temu, zelo konkretna zmaga svobode, med tem, ko predsedniške volitve so nas na nek način presenetile, na nek način tudi ne, in pa referenduma pa mislim, da nista nobenega kaj dosti presenetila, no, se mi zdi, da je bilo nekako po pričakovanjih. Pa me zdaj mogoče za najprej za parlamentarne volitve zanima. Rezultat NSI-ja je bil relativno dober, torej ste izboljšali rezultat prejšnjih volitev. Kako zdaj, če se samo na to osredotočiva, kako gledaš na to iz te, recimo temu, kritične časovne distance? Ja, ne preupam, da me ti dobro slišiš, ker jaz pa vsako drugo besedo in pa me zdaj iz te sestavljam, ki je poskušal si zamišljati vprašanja, ki mislim, da sem jih dobil. Ne. Skratka, kar se tiče letošnjega supervolilnega leta, je treba na stvari gledati objektivno in številke takšne, kakršne so, in če gledajo najprej državnozborske volitve, kar se tiče Nova Slovenija, v prejšnjem sestavu smo imeli 7 poslancev, danes jih imamo 8. Se pravi, smo pridobili plus en poslanec. Potem, če gremo naprej na lokalne volitve, na lokalnih volitvah smo imeli v preteklosti 12 županov, danes jih imamo 17. Imeli smo okrog 250 svetnikov, 254, danes jih imamo 290. Skratka, smo posod dodali številke in če pogledamo še volitve v državni svet, ki so se ravno kar zaključile, je Nova Slovenija pač prvič v svoji zgodovini dobila tudi 2 državna svetnika. To sta postala župan Kamnika in pa župan Svete Trojice. Tako da po teh, bi rekel, objektivnih kazalcih je v supervolilnem letu Nova Slovenija zagotovo napredovala. Zdaj, ali je pa to tisto, kar si mi želimo, je pa moj odgovor ne, ne? Ker seveda, če želiš državo voditi, potem je jasno, da moraš postati vse največja stranka bloka, ker ti to omogoča, da potem sestavljaš tudi vlado in imaš največji vpliv na to, v katero smer se država razvija. Ok. Matej, če mene slišaš, pa ne razumeš kakšnega vprašanja, ti kar povej, bodo gledalci in gledalki in vsi vmes že nekako potrpeli, da razložim še enkrat, kar ni bilo razumljeno. Ok, postavil sem sicer vprašanje v parlamentarnih, ampak v redu, se so že toliko daleč, da ne bom zdaj gnjavil s tem, ampak na nek način predsedniške volitve, recimo za Novo Slovenijo, kako bi ocenil ta rezultat v tem kontekstu, torej predsedniških volitev? Ja, v predsedniških volitvah smo naredili nekaj taktičnih napak. Zagotovo smo šli v same predsedniške volitve prepozno. Mi bi morali kandidaturo najaviti že na začetku poletja, ne pa šele v jeseni, in to se nam je potem tudi na koncu poznalo, ker se je vse konzervativna baza več ali manj že koncentrirala tudi iz taktičnega razloga na Anžetu Logarju. Tako da mi smo imeli v sami predsedniški kampanji zagotovo odličnega kandidata. Janez Cigler Kralj se je izkazal kot vrhunski kandidat, kot pristen blizu ljudem in mislim, da tukaj nimamo kaj za očitati. Je pa taktika svoja naredila. Nekaj smo sami krivi, nekaj so se pa zadeve tudi tako medijsko zavrdele in zacementirale, da nismo imeli veliko več manevrskega prostora. Tako da bi rekel, z vidika rezultata so bile predsedniške volitve za nas neuspešne, seveda z vidika samega procesa kampanje smo se pa veliko naučili tudi za prihodnost. Ok, in pol čist na konc prideva do teh nesrečnih, tako imenovano nesrečnih referendumov, kjer po razglasitvi rezultatov Matej Tonin najavi, da je treba razmisliti, kako naprej in kako nazaj, in potem v ponedeljek Matej na televiziji Pop TV oznani in obelodani, da ne bi šel v vlado, ki jo bo vodil SDS oziroma konkretneje Janez Janša, nisem čisto prepričan, kako si že točen rekel, ali SDS ali Janez Janša, da je v povodu, ali kakšna je že bila ta prava artikulacija tega
spoznanja oziroma tega novega, te drže, recimo tako. Ja, zdaj sama referendumska zakonodaja je pač taka, da je zdaj relativno stroga do predlagateljev. Skratka, treba je res pripeljati veliko število ljudi, ki glasujejo proti, zato da nek zakon zavrneš. In bi rekel, v tem taktičnem smislu, političnem smislu, se nam je zdelo, da je to zelo nevarna igra, glede na to, da bi morali pripeljati praktično na volišča vse tiste volivce, ki so recimo aprila volili za stranke desnega pola in nobenega z druge strani, recimo, da bi referendum bil uspešen, kar je bil vsekakor zalogaj v nekem obdobju, ko ima vse v mainstream mediji, Golobova vlada še medene tedne, ko se vse njihove napake tako zelo gleda čez prste in se kaj nič resnega ne dogaja. Tako da mi smo že v samem začetku vedeli v Novi Sloveniji, da to je zelo nevarna igra zlasti za opozicijo, ker bo v teh okoliščinah težko tukaj imeti pozitiven rezultat. In to se je na koncu tudi potrdilo. In to kljub temu, ne, da so bili vsi argumenti na naši strani, če pogledate recimo samo zakon o dolgotrajni oskrbi, s katerim je vlada želela, da se samo uveljavitev dolgotrajne oskrbe predstavi nekam v prihodnost, je bil dejansko glas proti, glas za to, da se ta dolgotrajna oskrba čim prej uveljavi. Ampak, kot ste lahko videli, se je v teh referendumih odločalo o čisto nekih drugih stvareh. Tudi vladna koalicija se je zelo potrudila, da je šlo, bi rekel, za neke vrste zaupnico o vladi in hkrati opoziciji. Skratka, da je šlo tukaj za čisto politično odločanje, če si za vlado, si bil za, če pa nisi vlade podperil, si bil pa proti. Rezultat je več manj kot jasen. In mislim, da vsak normalen in razumen politik po nekem takem super volilnem letu se mora postaviti najprej sam se pogledalo, potem pa tudi pogledati okrog sebe, ne? Kaj morda delamo narobe sami in kaj delamo narobe v bloku, da ni takih rezultatov, kot bi moralo biti. Ne? Če začnem z samimi državnozborskimi volitvami, potem je neverjetno vsem nam jasno, da objektivno gledano, izključno samo po številkah, po objektivnih številkah gospodarske rasti, brezposelnosti, nekega samega odziva na to COVID krizo, da je bila vlada uspešna in da tukaj ni kaj veliko za parlamentira, to so gola dejstva. Ne? Ampak smo kljub temu tiste volitve izgubili. In potem se je ta zgodba na referendumih ponovila, kljub temu, da so bili argumenti na naši strani, so bili argumenti, so bili torej referendumi izgubljeni. In najverjetne se boste strinjali z mano, ne, da je na nek način nujno se vprašati, kaj je šlo narobe. In v tem duhu je bilo tudi to moje nedeljsko pismo in potem nadaljevanje razprave v ponedeljek na izvršilnem odboru. S tem, da ne zelo jasno povem, čeprav se danes to vse mogoče stvari interpretira, pa zdaj je ogromno nekih obtoževanj. Nejasno povem, da mi izključno govorimo samo o Novi Sloveniji. Ne. Vse dve stvari sta jasne, ko bili dane. Ne. Prva stvar je to, da mi ne moramo spremeniti ljudi. Ljudje so takšni, kakršni so in jih je treba kot take spremeniti. Druga stvar, da nimamo prav nobenega vpliva na to, kaj bo naredil Janez Janša ali pa kaj bo delal v SDS-u in to ne nazadnje ni niti naša stvar, ker je to popolnoma druga stranka. Imamo pa mi nalogo, da kot Nova Slovenija pogledamo vase, ne, da ugotovimo, kaj smo sami narobe delali, morda smo bili pri kakšni stvari predolgo časa tiho, sam sem že tudi javno izpostavil, da tista zgodba z STA-jem in pa z tožilci je bila popolnoma nepotrebna, sami veste, da je bilo prelitega ogromno črnila, ogromno stvari izrečenih, zakaj že. Na koncu je bil rezultat popolnoma identično isti, kot je bil na začetku, ker se je neka bitka takratne vlade začela s celotno javnostjo. Tudi morda bi morali zahtevati razrešitev ministra Vizjaka, kljub temu, da bi morda vlada padla. Ne. Pa
pač nekaj taktičnih napak smo zagotovo tudi mi naredili. Tudi razprave, ki jih bomo še imeli v prihodnosti, bodo šle še bolj v globino, skratka, da pogledamo sami vase. Imamo pa tudi mi to moč, da pač povemo, koga bomo podprli za predsednika vlade in koga ne. In tukaj je čist naša avtonomna odločitev, s kom ja in s kom ne. Ok, preden da greva na res, res težka vprašanja, bi še to, bi to vprašal. Rekel si, Matej, da je bila ta igra, v narekovajih seveda, igra z referendumi nevarna igra. Pa me zanima, kaj bi pa ti recimo v tem primeru teh referendumov naredil drugač, glede na to, da je vlada spremenila zakone, kakor jih je spremenila. Se ti zdi, da je nasplošno ta, mislim to, da se je šlo v referendume, da se je zbirali podpise in da so referendumi bila napaka, ali bila samo napaka mogoče v proceduralnosti, recimo furanju te kampanje referendumske, ali kaj misliš, kaj pravzaprav točen misliš v zvezi s tem? Referendumi so še zadnje orodje opozicije, da neke izrazito slabe odločitve vlade zaustaviš. Se veste, z referendumi se je v preteklosti že zaustavila družinske zakonike. In zato je treba referendume imati resno. In zadnja pravila, ki so bile pred 10 leti sprejeta v zvezi z referendumi, so zelo striktne, kar pomeni, da je treba pripeljati najmanj 20% vseh volilnih upravičencev, ki v Sloveniji obstajajo, da glasujejo proti nekemu zakonu. In da, če nimaš zelo suverenih izgledov in pa zelo trdnega prepričanja, da ti bo to uspel, je to lahko kontraproduktivno. In zato sem rekel, ne, da argumenti so že bili na naši strani in bi v nekih razumnih okoliščinah te referendumi morali biti oziroma te zakoni morajo biti na referendumih zavrneni. Ampak živimo pa v nekem svetu, kjer glavno podobo in glavni ton celotnemu dogajanju v državi dajo mainstream mediji in potem ljudje dobijo pač informacije takšne, kot jih dobijo, politika naredi svoje in zato je bila naša ocena, da v tistih okoliščinah, ne, letošnje jeseni, je bilo praktično nemogoče te bitke zmagati. No, ampak vendarle, tudi glede na volilno udeležbo pri samih referendumih, je težko oceniti, ali, Matej, ali ti tako ocenjuješ, jaz ne vem, no, ampak je težko oceniti te referendume kot popolnoma propadle, recimo, ali ja, ali ne, kako jih vidiš? Ne, referendumi zagotovo niso propadali, ne, se vete, na konc gre za pomembno ljudsko odločanje. Referendumi so bili in ljudje so izrazili svojo željo oziroma svoje prepričanje. Moja poenta je samo v tem, da na referendumih se odloča o neki stvari in da na koncu tista stvar, za katero smo se mi bili pripravljeni boriti in postaviti za njo, ni na konc zmagala. In jasno je, da je treba poiskati razloge, zakaj se je to zgodilo, ker še enkrat pa trdim, da argumenti so pa bili na naši strani. Ne. Ker jaz sem prepričan, da si ljudje želijo čim prejšnjo uveljavitve dolgotrajne oskrbe, ker smo starajoča družba in to dolgotrajno oskrbo resnično čim prej potrebujemo. In da ljudje na referendumu zavrnejo to oziroma predlagajo, da se ta uveljavitev preloži v neko daljno prihodnost, meni govori pač uprit temu, da so bili vsebinski razlogi na naši strani, ampak da očitno politično nismo uspeli prepričati ljudi, da bi glasovali tako, kot smo si želeli. Ok. Zdaj pa na težko vprašanje, končno po tolikmu času lahko greva zdaj v tisto srž te zadeve, o kateri sem se pravzaprav želel pogovarjati s tabo. In sicer rekel si, da ne moramo spremeniti ljudi, a ne? Torej, da ljudi se ne da spremeniti. Zdaj pa mene zanima, kaj to pravzaprav pomeni. A to pomeni, da je treba spremeniti stranko,
A to pomeni, kaj pravzaprav, Matej, to po tvoje pomeni? No, ko delaš refleksijo zdaj vsega, ne, ljudje so taki, kakršni so, mediji so taki, kakršni so, kaj zdaj pravzaprav narediti s tem ljubmo NSI-em, da bo, tako kot si rekel, mečkan bolj, recimo temu, kako se reče, torej mečkan bolj popularna stranka, da uporabim ta mogoče nepriljubljen izraz. Jaz resnično, zdaj bi gledal tako, da se izogibam odgovor, ampak jaz resnično imam samo jaz težave s povezavo, ali tudi vi, ampak jaz slišim vsako drugo besedico, tako da okay. Zdaj poskušam skupaj sestavljati. Bom še enkrat na kratko vprašal, prav, da bo manj besed. Torej, spremeniti ljudi ali spremeniti stranko? Torej, če te prav razumem, si rekel, da spremeniti ljudi se ne da, na kakšen način je potem treba spremeniti stranko? Mi nisi slišal, ali si? Jaz bom poskušal ponovno, da tvoja teza je, da če ni mogoče spremeniti ljudi, kako potem kaj narediti stranko ali stranko spremeniti, da se bo stranka prilagodila ljudem. Mislim, da je že Konrad Adenauer, nemški kancler, že davno nazaj rekel, pač ljudje so takšni, kakršni so in ne da se jih spremeniti, ne. Ali pa zamenjati. In zdaj, če smo mi nesrečni z nekim volilnim rezultatom, mi ne moramo volivcev zamenjati. Volivci bodo te, ki so v Sloveniji in to je nesporno dejstvo. Ne. Kar pomeni, da moramo mi znati na primeren način razložiti in ponavdušiti ljudi za prave vsebinske teme. Ker zdaj, morda, ko gledam za nazaj, ne, je ključna stvar, kako najdeš tisto pravo mero, da znaš ljudi navdušiti za tvoje programske stvari oziroma za tvoj program in za tvojo vsebino. Ker če stvari, ne vem, vse veste, tista je že stalna zgodba, ne, a je kozarc pol prazna, je pol polna. Ne. Neko stvar, ki je dejstvo, da je taka, se jo da ljudem razložiti na zelo razumljiv način, tako da jih navdušiš in potegneš za sabo. Lahko se pa te stvari da tudi razložiti na zelo strašljiv način, tak, da jih prestrašiš in da jih dejansko odbiješ. In zato pravim tukaj, da je treba ljudi poslušati, da je treba čutiti, kakšne so želje in potrebe ljudi, potem pa seveda v skladu z svojim programom oceniti, kaj je tista najboljša rešitev, ki od stranka lahko ponudimo. Ne. In jaz lahko rečem za Novo Slovenijo, da mi nismo imeli nikoli težavo z vsebino. Mi smo bili vedno vsebinsko ena najmočnejših strank v slovenskem političnem prostoru. Če kaj, v zadnji vladi smo tudi dokazali, da če dobimo odgovornost, potem znamo narediti tudi rezultate. Ne. Zdaj treba samo še preučiti, kako za te naše stvari navdušiti ljudi oziroma jih prepričati, če želite, ne, da bodo na volitvah tem vsebinam namenili svoj glas za to, da bomo potem mi lahko v vladi te stvari tudi realizirali. Ok. Torej, zdaj, če sem odgovoril po črto, ne, ne pomeni, da bomo stranko postavljali na glavo, ampak da bomo iskali boljše načine komuniciranja z javnostjo ali pa z samimi volivci, da bodo naša sporočila sploh slišana. Ne? Oziroma, če jaz govorim zelo plastično, ne, pa zdaj kirikiramo, ne, če jaz vam rečem, ne, da ste neotesan bik in da nimate pojma, in potem vam razložim, kaj bi bilo dobro za vaš podcast Konzerva, da naredite, ne, bi vas jaz najverjetneje že v tistih prvih sekundah zgubil in me ne bi ne hotel poslušati, ne želel poslušati, kaj imam za povedati, pa čeprav bi lahko bila moja ideja za vaš podcast genialna. Ne. In nekaj podobnega je tudi v politiki, ne, če jih z nekimi trdimi izjavami ljudi izgubiš, jih potem težko prepričaš.
Ok, Matej, če bo tale najina povezava preveč moteča, da ne boš res razumel, kaj, predlagam, da mogoče ugasneš računalnik in se še enkrat povežeš, ampak to sam presodi, no? Če bo vzdržno. Bom vsem to poskusil, ker je res malo moteče, no? Tako da bo lahko tudi najina povezava bolj živa pa bolj dinamična, tako da bom še enkrat šel dol pa še enkrat gor, pa da vidimo, če bo kaj boljše. Ok, zmenjeno. Torej, bom jaz na hitrco zdajle malo tele vprašanja preleto, ki ste jih postavili, in sicer moram najprej seveda pozdraviti vse, ki ste se pridružili temu najenemu streamu. Lepo pozdravljen Mačkom Bonbon, lepo pozdravljen Ancifi, sem vesel, da spremljaš. Jan Tuhtar, dober večer, Kocbek, seveda dober večer. Retrospective Zoology, pozdravljen. Torej, Robi Hočar tudi in Kornilov, Koruzni, seveda tudi in Gab tudi in Jan Tuhtar, sem že rekel, tudi lepo pozdravljeni na najinem streamu. Glede na to, da imam taj mečken težav s povezavo, jaz upam, da bo to minilo, je pa res, da je danes divjajo nevihte sem in tja po Sloveniji, kakor se smešen to sliš, pri nas zelo grmi že kar nekaj časa, pa upam, da bo zdale tudi ta povezava z Matejem v redu. Je kaj boljš, a isto, a isti šmoren? Recimo, da je malenkost boljš. Ok. Drugač, skor bi mogel, veš, ugasniti računalnik pa ga znova, po mojem, no, da bi to do trik, ampak pustva zdaj zaenkrat tako, pa bova videla, če bo to funkcioniralo. Skratka, naslednjo veliko vprašanje je seveda vprašanje, ali se ti zdi, da glede na to, da ste se na nek način odmaknili, recimo temu tako od Janeza Janše oziroma pač relativno javno in relativno ostro povedali, kaj in kako v naslednji vladi, se ti zdi, da bo to pomagalo NSI-ju, se ti zdi, da se lahko NSI dejansko na nek način znebi tega velikega madeža, ki je nastal skozi kar neki vlad že, torej kot nek partner SDS in Janez Janša in tako naprej. Kaj misliš o teh stvarih? Kaj se ti zdi, da je to realno pričakovati, da bo nek volilec, ki danes pravi, da je NSI, torej Janšov ne vem kaj, se ti zdi, da bo volil lahko NSI potem ali ne? Ali kaj misliš o tem? Naš prihodni rezultat je več ali manj odvisen od nas samih. Prvič, mi moramo Sloveniji ponuditi resno alternativo, zelo jasno, predvsem pa enostavno in razumljivo moramo ljudem predstaviti, kaj mi pravzaprav iz Slovenije želimo narediti. To je tista osnovna stvar. Če imajo ljudje zdaj na eni strani to levo vlado z Golobom na čelu in če imajo na desni strani recimo Janšo in SDS, potem se mi zdi, da je lahko logična alternativa obema dvema prav Nova Slovenija, ne? Ker od Janeza Janše že vedo, kaj lahko pričakujejo. Od te vlade bodo pa tudi izkusili v prihodnih mesecih in letih, kaj bodo dobili in kakšno bodo občutja. Čez nekaj mesecev bo zelo hitro vidno, ampak še enkrat pravim, ne? Ni to v bistveni meri ali pa v ključni meri odvisno ne od Roberta Goloba, pa ne od Janeza Janše, ampak od nas samih. Mi moramo znati zelo jasno povedati, da želimo zgraditi neko sproščeno Slovenijo, ker bomo imeli vse enake možnosti, govorimo o štartnih možnostih, da bomo v polnosti razvili svoje talente. Pa predvsem državo, kjer se bo splačalo delati, kjer bo delo na nek način tudi vrednota, in ker se bomo skupaj veselili uspehov, ne? Ker pomeni, da če eno uspe, potem je zaradi tega bogatejša država in celotna naša skupnost. In ko bomo ustvarili neko tako ozračje, da bo biti ustvarjalen, podjeten, neka pozitivna klima, ne pa že dobesedno kriminaliziranje teh uspešnih ljudi, potem mislim, da se nam obetajo dobri časi. Skratka, vse veste, ne, če greste malo v tujino in se vrnete nazaj, vidite, kako lepa in edinstvena je Slovenija in da tukaj rabimo
take detaljne spremembe, da nam bo lažje živeti in da bomo predvsem naše ideje, ki Slovenci so pa zelo iznajdljivi in pametni, uspešno spravili od idej v realnost. To je recimo prva naša zelo konkretna naloga. Druga taka konkretna naloga je zagotov ustvariti vsem dostopno javno zdravstvo. Vidite, da se danes ogromno filozofira o tem, kako javno zdravstvo gor in dol, ampak je pa to javno zdravstvo vsak dan manj dostopno. Ne? Zdaj ni težava zgolj na podeželju, da nimajo zdravnika, pogledajte te zadnje javne objave, zdaj imajo probleme, ne vem, v Ljubljanskem Novem Polju z zdravniki. Skratka, tukaj se naš zdravstveni sistem sesuva v prah in to zaradi parol o javnem zdravstvu, ker pa želimo mi, Sloveniji, dati pa to, da želimo zgraditi vsem dostopno javno zdravstvo. To pa pomeni, da mi dva prideva do zdravnika takrat, ko ga potrebujeva in da naj popolnoma nič ne zanima, v kakšni delovni obliki ali pa delovni zaposlitvi je ta zdravnik, a je v neki državni službi, a je v privatnem podjetju, a je koncesionar. Skratka, mene sama oblika zaposlitev zdravnika popolnoma nič ne zanima. Mene zanima, ali lahko pridem do njega in kdo bo to moje zdravljenje plačal. Seveda tista zavarovalnica oziroma zavod, ki mu vsak mesec od svoje plače plačujem tudi prispevke. To je enostavna poanta, ki drugje po zahodnem svetu funkcionira in to je treba pri nas vzpostaviti, ne pa zgolj lupiti javno zdravstvo, ki pa vemo, kam se vsako leto razvija. In tretji tak pomemben element je varnost. Ne. Zdaj, po tej ukrajinski zgodbi se tega zavedamo, da varnost ni samoumevna, je pa temelj vsega, ne, ker brez varnosti noben drug sistem ne more funkcionirati in se vse sesuva v prah. Recimo, zdaj sem vam navrgel zgoljene tri take vsebinske stvari, ki se mi zdijo pomembne, ampak na teh točkah bomo morali kazati pravo pot, pravo vizijo in jaz verjamem, da bomo lahko Slovence navdušili in prepričali, ne glede na to, kaj bo ta delala Golob ali pa Janša. Ja, danes se bo Janezu, pa seveda ne Ciglerju, verjetno kao cel, ker ga bom jaz ali pa ga bova tolikrat omenila, ampak vseeno moram s tem nadaljevati. In sicer, če te prav razumem, Matej, torej nekako nočeš se oddaliti oziroma NSI se noče oddaliti od te konzervativne politike, od konzervativne stranke, hkrati bi pa rada zaobjela več volilcev na sredini, recimo, za svojimi nedvomno zanimivimi recimo temu politikami v zvezi z gospodarstvom, v zvezi z zdravstvom, v zvezi z varnostjo, tako kot si recimo omenil zdaj v tem zadnjem odgovoru. Zanima me, ali se Matej zaveda, jaz, to je vprašanje, jaz ne vem tega, da je očitno, kar se je izkazalo zdaj na nek način, ne, če predvidevava, da ima stranka SDS relativno zveste volilce, zvesto volilno bazo, ki voli za SDS no matter what, da tako rečemo, ali se zaveda, da je mogoče prostora na konzervativni strani bolj mal in da je volilno telo, ki je v Sloveniji precej nagneno, ne tako kot sem imel Sebastijana Jeretiča zdale v konzervi, je rekel, da je igrišče nagneno, a ne, v levo, torej v Sloveniji, a ne, in da je treba mečkan drugače igrati. A se razumeva, torej, se NSI zaveda, da je konzervativnega telesa bolj mal in da je treba tega liberalnega zaobjeti, ki bova pa pol naprej bom še pod vprašanje postavil. No? Najprej to. Torej, kako je s tem konzervativnim volilnim telesom v Sloveniji? Torej, mi nočemo nobeno imati, ne. Cenov zdaj, kdo narobe razumel, mene nočem nikomor, ne SDS-u, nekomor koli drugemu imati. Želim pa prepričati tudi tisto polovico ljudi, ki morda ostaja doma in ne hodi na volitve, da je vendarle smiselno
hoditi na volitve in da tam obstaja še neka alternativa, ki se reče Nova Slovenija, ki zagovarja v vsebinskem smislu tri ključna vrednotna izhodišča naše družbe. Na nek način so to tri stvari, ki identificirajo samo našo družbo in po vseh raziskavah, kdorkoli bo te raziskave delal, bo ugotovil, da imajo Slovenci večinsko pozitiven odnos ali pa neko naklonjenost do treh vrednotnih osi. Prva os je zagotovo to, da kakorkoli stvari obračate, ne, tradicija krščanskih vrednot v Sloveniji vsekakor obstaja, ne, in da vse, bi rekel, velika večina nje tradicionalistov, pa to jaz zelo razlikujem, ne, kaj je cerkev institucija, ampak govorim v nekem takem tradicionalnem kulturnem okolju, ne, da je vendarle večinsko še vendarle se pozna ta katoliška tradicija. Druga taka stvar je osamosvojitev. Tudi tukaj ima velika večina. Evo, ko pridemo do osamosvojitve, gospoda Tonina zmanjka. Vrednotne vsi, kjer jih podpira velika večina Slovencev, se je seveda treba vprašati, ne, da stranka, ki vse te stvari podpira, kaj mora še storiti za to, da pritegne več ljudi. In to je naša naloga za prihodne mesece in let. Oprosti, Matej, zgubili smo te, mečka si tudi ti nam zamrznu pri osamosvojitvi, pa pol nismo slišali ta tretje osi, preko katere dela NSI. Torej, tretja je stvar, kaj? Da še enkrat ponovim, ne. Prvič tradicija, drugič osamosvojitev in tretjič Evropa. No. Se pravi, neka pozitivna naklonjenost idejam Evrope, Evropske unije, ki je tudi v Sloveniji izrazita po vseh raziskavah javnega mnenja. Ne. In to so te ključne vrednotne linije, ki jih podpira večina Slovencev. Ne. Ja, moram priznati, Matej, da se vedno bolj sprašujem, če to drži, kar praviš. Torej, in za vse tri mogoče imam pod vprašanja, torej za vse tri te glavne osi, katere si naštel. Torej, mogoče ta prva krščanska tradicija, ne? Sicer, seveda, lahko se sklicujeva na zadnje popise, ki so bile še, kjer so še spraševali o veroizpovedi, pa žal tega že kar nekaj časa ne delajo več, 20 let že nismo imeli nekega statističnega vpogleda v to, koliko pravzaprav državljanov Slovenije se identificira s krščanskimi vrednotami, pa vendar le se ti zdi, ker meni se zdi, da smo ratali absolutna manjšina, vsaj ko se pogovarjam, ko se družim, ko pogledam v javnost, ko pogledam v inštitucije takšne in drugačne, nekako mi je jasno, da smo čista manjšina. Seveda, lahko se pogovarjamo o krščanskih vrednotah, ki jih pa lahko tudi leva stran in leva stranka, recimo, z veliko leva zastopa na nek način. Ne? Pa me zanima, se ti zdi, da je še zmeram ta vzgib tradicije dejansko tako močan, da ga večina podpira ali kako? No, zato sem rekel, ne, jaz gledam tukaj generalno na neka naša vrednotna izhodišča, ki kakorkoli obračate, izhajajo z te, če hočete, grško-judovsko-krščanske tradicije, ne, o čemer tudi govori Evropa. In tukaj so zelo preproste stvari, ne, da ne laži, ne kradi. Jaz mislim, da so take tradicionalne vrednote, ki jih velika, velika večina Slovencev podpira. In tukaj pa delam pomembno razliko. Ne. Eno je sama vera, ali če hočete, kot taka institucija, ne. In tukaj ima, recimo, cerkev
bi rekel, kar veliko nasprotnikov in pa veliko negativnih čustev se okrog tega vzpostavlja, tudi če pogledate statistike nadeljnikov, jih je teh 10-15 odstotkov, resnično zelo malo, ampak ne govorim o teh stvarih, ne. Govorim generalno o teh tradicionalnih občeveljavnih vrednotah, ki jih zagotovo podpira velika večina Slovencev. Ne. Da je vrednota, da si pošten, da je vrednota, da ne lažeš, da je vrednota, da ne kradeš. Ne. To so tiste ključne vrednote, ki izhajajo iz te tradicije in za katero jaz verjamem, da še vedno jih velika večina Slovencev podpira. Ja, bi se strinjal s to ugotovitvijo, ampak seveda, te vrednote se niti v Evropi ne imenujejo več krščanske in potem je seveda nastane recimo temu mogoče zamik z določenimi strankami, ki se identificirajo z krščansko, recimo temu v narekovajih seveda ideologijo. Ampak, zanima me to, tretji steber, kot si ga omenil, je Evropa. Evropa se nam zdi konzervativcem vedno bolj razštelana. Torej, vedno več je nekih problemov v Evropi, ki nas oddaljujejo po našem mnenju, po mnenju marsikoga, torej, za bom v svojem imenu govoril, no, torej, po mojem mnenju, nas oddaljujejo od teh vrednot, o katerih si govoril in na prvem mestu je družina. Torej, zdi se, da je Evropa izrazito nenaklonjena neki tradiciji, govorimo o tradiciji, tako kot si ti začel, neki tradicionalni družini. Ne? Ne vem, če si opazil, ampak ko je vaš podmladek zdale dal eno izjavo ven, moški je moški, ženska je ženska, se je precejšen del tvitosfere precej razburu v zvezi s tem. Se ti zdijo to pomembna stališča, ki jih NSI bi zagovarjal oziroma jih mora zagovarjati, ali se ti zdijo to stališča, katera mora imeti na nek način NSI v drugem planu, da bo lahko bolj zaobjel ta liberalnejši del volilnega telesa, če tudi se mogoče zelo strinjaš s tem, kar, ali pa tudi ne vem, boš povedal, ali, s tem, kar je dal vaš podmladek ven, ali ne. Kako gledaš na to stvar? Da je bila v zadnjem času ta razprava o družinskih vprašanjih izrazito ideološka in se je razpantela do epskih višav, da je bilo tukaj nemogoče včasih peljati neko objektivno, normalno komunikacijo. Ampak vsekakor se je ustvaril vtis, da je s tradicionalno družino nekaj globoko narobe in da je enostavno to zastarela stvar in da jo je treba nadomestiti z neko novo sodobnejšo obliko. Zdaj tukaj smo v Novi Sloveniji konzervativni in sem prepričan, da s tem ni nič narobe, če še vedno podpiraš tudi tradicionalno družino kljub vsem napakam, seveda je treba kot družba prispevati k temu, da se te napake odpravljajo v smislu, da imamo institucije, ki družinam v državah tako ali drugače pomagajo in s tem stadiščem v ničemer ne onemogočamo oziroma se ne negativno izražamo v kakršnih kol drugih oblikah družin, ki pa v Sloveniji obstajajo, so dejstvo, so del naše realnosti in bodo v prihodnosti tudi obstale. Ali? Ja, seveda, tukaj ni vprašanje ne podpiranja ali ne podpiranja tradicionalne, ampak seveda na nek način vrednotenje ostalih oblik. Torej se ti zdi, da ostale oblike, kot je predlagano tudi v tej ustavni odločbi, da se enostavno izenačijo vse oblike torej, skupnosti, ali, mislim, da smo spet zmrznu, Mateja, smo zmrznu. Nisi, ok. Ali
ali torej, na kakšen način se ti opredeljuješ oziroma kakšno politiko ima NSI do preostalih oblik skupnosti, ki nastajajo in modernih in malo manj modernih? Torej, se ti zdi vse enako ali se ti zdi, da je vseeno potrebno tradicionalno torej družino na nek način izrazito torej privilegirati, da tako rečem? Veste, da v tem letu smo v teh temah že toliko stvari povedali in tudi v predsedniški kampanji je bila to konstantna kampanja še enkrat. Nam se zdi pomembno podpirati tradicionalno družino, nimamo pa, oziroma se zavedamo, da pa obstaja tudi druge oblike družin in je prav, da so tudi za te družine materialno pravni pogoji urejeni in to država je uredila in tukaj ni nobenih težav. Edina stvar, ki pa jo zavračamo, je pa, da bi lahko istospolni pari posvajali otroke. Tukaj pa se nam zdi, da je otrokova korist nad pravico dveh istospolnih, da posvoji ta otroka. Ampak to je že zim zelena tema in nešteto kot izrečeno stališče Nove Slovenije, ki se ni spremenilo in obstaja takšno, kot je. Jaz sem morda vedno znova presenečen samo s tem, kako se nekateri nas trudijo prikazati kot neke vrste nestrpneže, divjake, čudake, čeprav nobeno nič nočemo, nikomor nič ne jemljamo, samo povemo stališče, da bi morala država s svojimi institucijami seveda podpirati predvsem tradicionalne družine. Smo pa veseli, da so se tudi za vse ostale oblike družine v pravnem in materialnem smislu uredile razmere, tako da niso v ničemer prikrajšani oziroma zapostavljeni. Ok, torej recimo temu, da bi konzerva to zdefiniral mečkem drugače in seveda ne bi rekel ostale oblike družine, ampak bi rekel ostale oblike skupnosti, ampak pustiva podrobnosti. In super si tole začel oziroma nadaljeval, ker točno to sem te hotel še naprej vprašati. Torej, rekel si, da te s temi stališči, ko jih imaš, ne, tudi ko si tisto slavno, ki se zdaj ves čas tudi rola po medijih, rekel, da bi otežil dostop do splava, ali pa mogoče te stališča v zvezi z istospolnimi skupnostmi in posvajanjem otrok, torej, da se te trudijo prikazati kot jej. Ko vrata vroče mi Matej odpade iz kanala, tole bo relativno negledljiva konzerva, ampak pustimo temu tudi kakšna negledljiva mora biti. Torej, predragi komentatorji, predragi komentatorke, vsi vmes vabljeni, da še kaj mi poklepetamo, dokler se nam Matej znova ne pridruži v našem podcastu. Žal je tako, da ja, tehnika je tehnika in konzervan čist nič ne more za to, da bi bilo to kaj boljše. Seveda bi veliko problemov rešil, če bi to zadevo pri Mateju doma naredil, ampak na ta Miklavžev, pri čudovit Miklavžev večer, gotovo ne bi hotel, da jaz dol povisim, pa tudi jaz seveda ne bi hotel dol prideti. V glavnem, torej, kaj ne rečem, tisti, ki ustrajate v tem nemogočem podcastu, ki ves čas leti nekam, kamor ne sme leteti, bom jaz še kakšno vprašanje zdaj na brzino odgovoril. Torej, vprašaj Tonina, zakaj se je pridružil agendi anti-JJ. Torej, to sem ga na nek način ga skozi gnjavim s tem in še ravno sem imel eno vprašanje tudi v zvezi s tem pripravljeno, seveda rad bi ga vprašal tisto srž, tiste zadeve, ki se mi zdi najbolj bistvena za ta v tem momentu, torej zakaj, torej če misel NSI, da lahko z nekim
če se zaveda NSI, da je dober konzervativc samo tist konzervativc, ki je lev konzervativc, torej da ni več konzervativc, ampak levičar, upam, da ga bom to še lahko vprašal, da mi pride nazaj, da bova še to temo obdelala. Upam, da ste zadovoljni in da ga ne, in da nisem preveč servilen, kakor je na začetku izrazil skrpan Cifi. Se trudim postavljati vprašanje, ki mene zanimajo in verjamem, da zanimajo tudi marsikoga od vas. Krščanski socializem in Janez Evangelist Krek je tudi relativno zanimivo vprašanje. Bomo videli, če bo Matej prišel nazaj. Nekaj se že bliska, evo ga. Živijo Matej nazaj. Žal na Madonsk. Sred hude nevihte, pa nas zunaj lije dež kot škapa. Ja, se to sem rekel že gledalkam in gledalcem. Prej je pa pri nas bliskal, pa je očitno zdaj k vam prišlo. Tako da, ja, lej, bomo potrpeli s temi omejitvami. Hvala Bogu sva na takem formatu, veš, da lahko rečeva, lej, pač 3 sekunde ga ni, bo konzerva malo zabavo svoje gledalke in gledalce. Skratka, postavljal sem vprašanje v zvezi z tem, ko si komentiral, da te želijo prikazati kot nestrpneža s temi stališči, pa me samo zanima to. A se ti zdi, torej vprašanje pravzaprav je, če se zavedaš v bistvu tega, ne, kar jaz ves čas in skozi bolj ugotavljam na žalost, da je tisto najboljše konzervativno stališče za nekega, recimo temu levo usmerjenega ali pa mogoče levosredinskega volivca, torej konzervativno stališče je najboljše tisto, ki ni konzervativno, torej da je liberalno ali levo stališče. A veš, ker karkoli tacga rečeš, a ne karkoli, tudi če je na čisto malenkost, da zastopaš neke vrednote, tako kot si rekel, tradicionalne, pa to se seveda leva stran obesi na to in po medijih samo to se goni in vrti in kako v takem vzdušju biti konzervativc, konzervativna stranka, ki nagovarja recimo širše volilno telo recimo. Kot sem rekel, da pač se je v teh stvarih nemogoče normalno pogovarjati, ker je ena stran čist histerizirana, ker pomeni, da če ne poveš točen tako, kot so si zamislili, si zadrtaš za srednji vek in na zadnjak. Pač to so etikete, ki te jih pač nalepe gor. In mi smo že neštetokrat zelo javno povedali, da je meni jasno, da si človek vsakdo svojo ljubezen izbira sam in da ni moja stvar, v kakšni skupnosti živi nekdo drug. Jaz se v to skupnost ne vtikam. Seveda pa želim povedati, da kot državah in težavah, ki jih ima, veste, teh napak in težav je ogromno. Hkrati pa ravno zaradi tega, ker si vsakdo svojo ljubezen izbira sam, po svobodni volji je pa država dolžna poskrbeti tudi za materialno pravno vprašanje tudi takih skupnosti. In jaz sem vesel, da smo kot družba dozoreli, da smo te stvari razrešili. Ni zanimivo je, da so se te stvari začele razreševati, ne boste verjeli, v času konzervativnih vlad, ali če želite, v času prve Janševe vlade z ministrom takratnim Janezom Drobničem in tako naprej. Zato bi rekel, da so te stvari oziroma te razprave zelo veliko krat zlorabljene. Ne? Tako da, kot jaz nimam težav, če nekdo živi v drugačni skupnosti kot jaz, se mi zdi tudi zelo pomembno, da nekdo drug nima težave s tem, da jaz živim v neki klasični skupnosti. To je vse in če bomo tukaj pokazali nekoliko več razumevanja, pa nekoliko več sočutja drugega, potem bojo vse te razpihnene razprave predvsem manj boleče in tudi nepotrebne. Ok. Se načeloma strinjam s tem, ampak sem ne par zanimivih pogovorov sem zdaj poslušal v zvezi z
z izražanjem stališč do, do pač konzervativnih stališč in do tega, kako se to sprejema v, v javnosti in v javni razpravi. In se mi zdi, ja, vesel sem, da, da, da ti je... Da, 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 da čutiš tudi ti to, da karkoli rečeš, bo narobe za določen, določen del. In zaradi tega se mi zdi, da je tudi to tvoje stališče oziroma tvoja drža, da ustrajaš kljub vsemu v tem, vsaj kakor sem jaz razumel, vse sem te prav razumel, torej da ustrajaš v, pač v tem, ne glede na to, kaj se, kaj se dogaja v... Mislim, da moraš piškote, že, že ne trikrat je zacinglal, a piškote že dal ven iz, iz pečice danes, ali kako? Ravno, evo, meseče dobija moja gasilska desetina, me obeče, da imamo v sredo nujni sestanek, tako da to je, evo. So razlogi za to cimlanje. Sem mislil, da so piškoti. Ok, torej... Kaj sem te vprašal? Nič. Dejva mi dva, eno uro sva na liniji, pa dejva samo čist na hitro so še skostale vprašanja. Se to si že nekaj povedal, ampak Mačkom Bonbon je vprašal, zakaj si se pridružil agendi anti-Janez Janša. Se ti zdi, da si se pridružil agendi anti-Janez Janša ali si samo nekako se profiliral oziroma ste se kot NSI profilirali bolj kot neka povejno, skratka? Ja, morda je takšen vtis, ampak kot sem dejal, ne, mi se predvsem usredotočamo na Novo Slovenijo. In mislim, da nismo delali nobenih dram, ko smo sestavljali to zadnjo vlado z Janezom Janšo, ne, je Janez Janša meni lepo povedal, da predsednik državnega zbora ne mora biti. Ok, sem sprejel v korist in dobrobit tega, da smo sestavili vlado in tudi potem nekaj dobrega naredili. Povedal je tudi, da kakšen naš predlog, recimo kakšna kandidatka, ki smo jo predlagali za ministrstvo za delo, družine in socialne zadeve, je neprimerna in da ne more biti. Ampak, dajte, to nismo nič osebno imeli, ampak kot nek normalen sestavni del sestavljanja vsake vlade. Tako da tudi to našo pozicijo sedanjo je treba v tem duhu in v tem kontekstu razumeti. Torej, še enkrat, nas ne zanima, ni naša stvar, kaj bodo delali v SDS-u, Janez Janša. Mi se moramo osredotočiti na Novo Slovenijo in v okviru Nove Slovenije predstaviti jasno stališče. In to delamo. Ok, drugo vprašanje, kaj torej Matej meni o krščanskem socializmu, torej konkretno je o Janezu Evangelistu Kreku, ki je v začetku torej 20. stoletja nekako bil zelo vpliven na tem področju in veliko dobrega in mogoče tudi kaj ne tako dobrega pogruntal, kakšno je tvoje mnenje o tem krščanstvu, ki se je budil na slovenskih tleh v začetku 20. stoletja? Ja, gospod Janez Evangelist Krek je naredil ogromnega dobrega za Slovenke in Slovence. Predvsem je prinesel ta duh solidarnosti tudi na naša tla, da si lahko z medsebojno pomočjo, s tem, da drug drugmu pomagamo, da lahko kot družba napredujemo. To je bilo tisto, po mojo ceni, najbogatejše in najpomembnejše sporočilo, ki ga je dal Slovenkam in Slovencem in za katerega jih je tudi navdušil. In mislim, da tukaj je vsekakor pomembna osebnost v naši zgodovini. Kar se pa tiče krščanskega socializma, ste tukaj je pa več izvedenk, ne? Zdaj nekateri kot krščanskega socialista razumejo Kocbaka, drugi to ne jemljajo kot pravi krščanski socializem, ampak jemljajo za pravi krščanski socializem zgodbo, delo in duh Janeza Evangelista Kreka, tako da tukaj je treba se najprej vprašati, o kom in o čem govorimo, potem so pa tudi lahko odgovori bolj enostavni. Ampak še enkrat, gledano generalno, bo oba dva veva, da je slovenska družba, hvala Bogu, ena izmed najbolj egalitarnih. Slovenci se včasih ne zavedamo tega, da po Ginijevem koeficientu smo celo bolj
egalitarna družba, kot pa recimo skandinavske, ki naj bi bile neke vrste model za solidarnost in socialo v Evropi in v svetu, tako da jaz mislim, da se vse Slovenkam in Slovencem ne more očitati pomankanja neke solidarnosti in da je to globoko zapisan v naš DNK, v neko mentaliteto naroda in tega ne more noben zaobiti, ampak se mi pa zdi zdaj pomembno, da pa kot družba pa to tudi nadgradimo, da ne tekmujemo v tem, da bomo na koncu vsi enako revni, če želite, a ne? Ali pa da bomo imeli na koncu vsi minimalno plačo, ampak da najdemo tudi način, da bomo tiste ustvarjalne prebudili in jim pomagali, da bodo res uresničili vse svoje talente in ideje in s tem tudi pomagali družbi kot celoti. S tem bomo vsi napredovali in tukaj se mi zdi, da nam manjka še nekaj korakov, ker se takoj začne neka histerija, kako so bogati premalo obdavčeni in podobne stvari. Skratka, tukaj jaz vidim predvsem en korak v pravo smer. Ja, se to dobro, da si to nadaljeval. Dobro, da si tako nadaljeval, ker tist, ko si omenil, nekako sem tako razumel, da je egalitarnost, si dal enačaj, solidarnost, se, a veš, to mi konzervativci kar zastrižemo mazo šesi, kaj zdaj človek govori, a ne? Ko vendar le egalitarnost je na nek način sicer lahko se super sliši, ampak po drugi strani pa egalitarnost, pa povej, če se strineš s tem, to je vprašanje pravzaprav, egalitarnost pomeni na nek način nazadovanje družbe, ne? Torej, da se izločajo posamezniki, ki so izrazito uspešni in se jih tiši dol, ne? Ker drugače egalitarnosti ne moreš doseči, ne? Če te uravnilovke, ne? Saj ni rečen, da smo vsi ful revni, ampak pač egalitarnost pomeni to, da ti ven naštrlijo nekateri osebki, ki vendar le so gonilo razvoja neke družbe, razvoja neke skupnosti, razvoja neke recimo temu bolj prosperitivne skupnosti. Kaj misliš o tem? Da imamo tukaj ogromno za narediti. Če se jaz spomnim svojega šolanja ali pa časa šole, bi rekel, da v šolah niso iskali znanje, ampak je bilo to neko tekmovanje v pomnenju. Ne? To se je lahko več zapomnil, tisti je imel tudi boljše ocene. In da, če hočemo kot družba napredovati, potem moramo vsakem posamezniku najti tisto stvar, ki je res dober, ker bo najboljši na svetu zaradi tega, da nas bo vse naprej potegnilo. Ne? Mi smo imeli včasih, se spomnite tisto krilatico, ne? Vse, da ti ne bo potrebno delati, ne, to je res največja neumnost, ker se lahko spomnimo in je naredila ogromno škode, ker je dajala v podzavest, da če se boš izobrazil za neko izobrazbo, ti pa ne bo potrebno delati in boš imel lepo plačo. To je bil narativ, ki je bil za družbo izjemno škodljiv in popolnoma zgrešen, potegnen iz socializma. Mislim, imam sorodnike v Nemčiji in recimo že tukaj vidim razliko, kako drugač vzgaja svoje otroke že v samih šolah, a ne, da ti si lahko izjemno uspešen, če hočete, izjemno bogat, tudi če si pek, ne, če te stvari rad počneš, če boš imel najboljše pekovske izdelke v kraju, v mestu, v občini, v državi, v svetu, boš multimilionar. In s tem boš pač naredil nekaj dobrega zase, predvsem pa tudi za družbo, v kateri živiš. In tukaj se mi zdi, da nas čaka še veliko dela, zlasti na področju šolstva, da bomo iskali talente, da bomo iskali načine, kako te talente razvijemo in jih spravimo v prakso. Ne pa, da bomo imeli klasična tekmovanja, kdo se zapomne več. Ker nekdo je lahko vrhunski strokovnjak na področju fizike, ima pa morda nem slovenščina ali pa spoznavanje družbe in narave, če se malo hecam, ne gre najboljše. No, če se še jaz malo pohecam, lahko si seveda imaš cveke v matematiki ali pa ti izredno slabo gre biologija in kemija, hkrati si pa
direktor najbolj prosperitivne nevladne organizacije v Sloveniji, tako da seveda možnosti so neomejene za različne talente in za različne ljudi. Tako da je ful dobro, da si to povedal in ful dobro, da si omenil tudi peke, ne? Če se spomneva, ko je Roševa odprla v Ljubljani pekarno, je stalno zmanjkovalo in ne vem, zdaj še zmanjkuje ali ne, ampak takrat je bilo ves čas po medijih, kako se ne da dobiti ne delovne sile, ne nič, skratka, pograbil so v pol ure tist kruh od te naše roške. Tako da ja, torej, če povzamem, torej nisi pretirano navdušen nad egalitarnost v klubu samo in všeč nam je tako. Ok, naprej greva s temi vprašanji in sicer naslednje vprašanje je, sam sekundo, da ga najdem, tisto, ki se mi je zdelo, aha, tole. Sicer si že omenil, da je bila to strateška napaka NSI-ja, da niste podprli interpelacije Vizjaka. Moram ti priznati, da sam majčkan drugače razmišljam kot Kornilov Koruzni in se mi zdi, da to, da ste se takrat pri tistem glasovanju vzdržali, se je meni zdela povsem logična in najbolj normalna poteza. Ste seveda povedali, da Vizjaka kot takega ne podpirate, hkrati pa seveda še vedno podpirate vlado, v kateri delujete. Pa me samo zanima, pač če odgovoriš Kornilovu sam s svojimi besedami, ne z mojimi neumnostmi. Ja. Vsaka stvar ima nek kontekst. Ne? Jaz sem jasno povedal prvič, da teh njegovih dejanj ne podpiramo. Povedal sem tudi, da bi naredil pozitivno stvar za celotno vlado in ekipo, če bi sam odšel oziroma če bi ga predsednik vlade razrešil, ker bi s tem tudi razbremenil celotno vlado. Ampak odločitev je bila drugačna. Ne? In tukaj smo bili zdaj mi postavljeni pred naslednje stvari. Mi smo se v koalicijski pogodbi zavezali, da ne bomo podpirali interpelaciji opozicija. Ne? To je bila ena zaveza, ki smo jo dali. Zdaj vprašanje pa je bilo, ali je ta stvar, ki jo je naredil gospod Vizjak, tako huda, da pač mi to koalicijsko zavezo prekršimo, da gremo enostavno preko tega in v tisti situaciji smo si pač postavljali na tehnico, če to pomeni, da v tistih predvsem napetih trenutkih razbijemo vlado, kaj boljš, ne? Razbiti vlado in da odidemo razbiti in potovčeni na volitve in da je tudi država v nekih zelo zahtevnih in težkih časih brez vlade ali pa ne, se držati te koalicijske določbe. Ne? Zdaj, ko gledamo nazaj, bi morda kljub temu, da je bila strani predsednika vlade grožna, da bo vlada razpadla in da bomo šli na predčasne volitve, da po mojo ocen tega ne bi realiziral. Da torej, če bi minister Vizjak padel, ok, bi rekel, ni lepo Nova Slovenija, da se niste držali koalicijske zaveze, da opozicijskih interpelacij ne boste podpirali, ampak kljub vsemu ne bomo razpustili vlado in pa šli na predčasne volitve. Bi rekel, v takratnemu pokru, ki smo ga igrali, bi bilo po moje z vidika vseh nas boljš, da bi mi kljub vsem zavezam tisto interpelacijo podprli. In po moje današnji oceni bi predsednik vlade dal novega kandidata. Bi bilo vroče, bi bilo naporno znotraj koalicije, ampak mislim, da vlada takrat ne bi razpadla. Ampak zdaj, vse pravim, po bitki je lahko biti general, morda bi pa tudi šli v kakšno tako noro potezo, da bi pa ravno zaradi tega vlada razpadla, tako da lejte ne. Ok. A veš, Matej, se mi zdi super, kako bi se temu rekel, identifikacija
modusa operandija, torej leve strani političnega pola slovenskega, ne? Ker se mi zdi, da so Loredanove izjave v preteklem tednu, ne, ko nas je tako razveselil svojo čustvenostjo in torej sočnim pogajanjem, recimo temu tako, da super kaže ta modus operandi, ne, te bojo zdaj to naprej metali, ja, vizijeka spod prvo, ne, pa ga v resnici niti nisi, ne, si ste se vzdržali, ne, medtem, ko pa vse tiho je bilo v zvezi z temi Loredanovimi izpadi, kaj misliš recimo o tem, se to da primerjati, se ne da primerjati, je to neka simptomatika slovenske politike ali ne, ali kako na to gledaš? Zadeva je vsekakor primerljiva, edina razlika je v tem, da v primeru Bešič Loredana te posnetki niso prišli na dan, ne? Ker če bi te posnetki prišli na dan, tako kot so v primeru Vizjaka, bi stvar bila identična. Ne? Zdaj, tukaj so za sočnost, za večjo odmevno zgodbe poskrbeli te posnetki, ne? Pri Bešič Loredanu pa teh posnetkov ni. Morda bojo še kdaj v prihodnosti, ampak to je edina razlika, ampak v osnovi gledano principijalno pa zgodba precej podobna tukaj. Mi se tudi vidi, da je bilo na nivoju mainstream medijev precej drugačna obravnava, kot pa recimo v primeru Vizjaka. Ampak kakorkoli, ne, zdaj se vidite, da to je bila praktično za nas težka preizkušnja in tukaj smo mi v vsakem primeru bili v lose-lose situaciji, smo v vsakem primeru zgubila. Ne. Kakorkoli so bili vsi na nas jezni. Ne. V koaliciji so bili na nas jezni, ker smo rekli, da ne podpiramo Vizjaka, v opoziciji so bili na nas jezni, ker smo se vzdržali in nismo glasovali za Vizjakovo razrešitev, tako da mi smo bili tukaj stisneni v kot, ker smo imeli sami slabi rešitve, ne? In potem je bilo seveda, kot sem rekel prej, poker za odigrati, ali tvegati, pa poskusiti z razrešitvijo in videti, ali se bo vlada razletela ali ne, kot sem dejal, v tistih trenutkih in tistih okoliščinah smo se vendarle odločili, da je za državo koristnejše, da vendarle nadaljujemo. Imam pa danes, če gledam nazaj, občutek, da bi, če bi mi takrat podprli razrešitev ministra Vizjaka, bilo to huronsko veselje in navdušenje tako leve strani, kot tudi mainstream medijev in da bi zagotovo bili tudi z nekega vidika nagrajeni v tem smislu javne podpore, če želite, ne? In tudi, če bi odšli na predčasne volitve glede tega, da bi jo morda boljš odnesel, kot pa smo jo sicer. Ampak seveda, zdaj mi da to preigrava hipotetične rešitve, ne? Kaj bi se zgodilo v kakšnem kontekstu. Kot sem rekel, ne? Vse te rešitve so bile za Novo Slovenijo izjemno slabe, in kot sem rekel, najbolj elegantna rešitev bi bila, če bi predsednik vlade sprejel odstop gospoda Vizjaka, ampak vejte, ne. V politiki ni nikoli zelo jasnih in pa črno-belih rešitev in potem vedno v danih okoliščinah poskušaš delovati tako, da najprej v ospredje postaviš interes države, ljudi in se tako poskušaš tudi odločiti, kaj bi bilo v dani situaciji najbolj za državo in ljudi. Ja, super si tole povedal, Matej, ampak seveda, kot ta prava konzerva, ne vem, če je to ta prava konzerva, ampak seveda se ne morem strinjati. Sicer si zelo dobro povedal, da bi ful profitirali, če bi to interpelacijo podprli in če bi vlada razpadla, ampak se mi zdi, da bi samo publicitetno profitirali, ne pa tudi z javno podporo in mislim, da se to na volitvah ne bi kaj dosti poznali, ker bi se seveda že zmislili, že vaš osnovni greh, to, da ste sploh šli v to vlado, je dovolj nebo vpijoč za to, da ste zavedno in vekomaj obsojeni na obsojanje, da tako rečem. Eno super vprašanje se strinjam, je...
strinjam, se zato pa tukaj premlevava in debatirava ja. Hipotetične situacije, ne, kaj bi bilo v kakšnem primeru, ampak še enkrat, ko potegnem črto, ne, v tistih okoliščinah smo se odločili, kot se nam je zdelo najboljše. Zdaj, gledano za nazaj je pa vsakdo bi zadevo malo drugače naredil, ne, ampak zdaj je, kar je. Ja, jaz mislim, da ste se v redu odločili, no, tok, da ti dam kudose za to zadevo. Ok, dejva pa je še na tole vprašanje, ki se mi zdi tudi izredno zanimivo. Ne? Zelo veliko se je začel v zvezi s tem govoriti, torej, ali bo na desnem političnem polu kmalu ustanovljena nova stranka. Zelo veliko se je začelo o tem govoriti v zvezi s kandidaturo Anžeta Logarja za predsednika republike, ki je potem v zadnjem finiš, torej v finišni liniji, recimo temu, naredil tudi majčkan premika proti sredini in so ga volili tudi kakšni taki čudaki, kot je moj stalni komentator Aljuš Pertinač, vsaj rekel je, da ga bo volil in mislim, da če je rekel, da ga je že najbrž volil. Torej, neka želja po nekem, recimo temu, državljanski listi dve v narekovajih obstaja. Se ti zdi, da je neka realna ali smo se toliko odmaknili drug od drugega, da niti neka taka zelo sredinska, klasična sredinska liberalna stranka bi zaobjela zdaj neko novo volilno, mislim novo, tisto neodločeno volilno telo ali ne? Kaj misliš o tem? Zdaj bom povedal precej na trdo, ampak izhaja pa to iz preteklih izkušenj. Jaz mislim, da na tej sredini ni prostora za novo stranko. Če pogledamo zdaj čist realno politični zemljevid, imamo na desni sredini kar nekaj ustanovljenih delujočih strank, od tega recimo sta desna SDS, desno sredinska Nove Slovenije, ki sta parlamentarni, pa imate pa tukaj še SLS, pa to Primčevo gibanje, pa še kakšno bi se našlo, ne? Ampak pretekle volitve, pretekle izkušnje so enostavno pokazale, da prostora pač tukaj enostavno ni. Ni ga pa zaradi tega, ker imate tukaj dve relativno utrjeni desno-sredinski stranki z močno mrežo, tudi z dolgo tradicijo, to sta Nova Slovenija in SDS, enostavno ni prostora še za ostale, ne? Ker ostali pa tako kot na levi strani, bi rekel, na neki desni strani, ne bodo imeli silovite mainstream medijske podpore, ki bi jih to izstrelila na samo politično prizorišče, jim dala nek moment, nek zagon, tako da jaz tukaj ne vidim velik manevrskega prostora. Lejte, ne, mislim, da se ljudska stranka že 10 let trud prijeti nazaj v parlament, pa je ne rata. Ne. Tako da tukaj je kruh zelo trd na desni sredini. Za neko, bi rekel, liberalno desno stranko pa enostavno, po moji oceni, ni volilnega potencijala v Sloveniji, ker vse veste, kdo so vse poskušali, če hočete zdaj, in Počevalšek, in predtem Viren, in tudi vse to se je klavrno končalo. Kot smo se prej pogovarjala, je ta narativ ali pa neka taka klima v Sloveniji, ki je temu izrazito nenaklonjena. Da boste z lahkoto dobil levo liberalno stranko, kakršnega koli tenka želite za neko desno liberalno, pa vse jaz zdaj v tej situaciji ne vidim potencijala in ne vidim neke možnosti in tudi priložnosti. Ja, se tudi sam bi se kar strinjal s to ugotovitvijo, glede na to, da še Igorja Lukšiča zmerjajo za janšista, a ne, pol vemo, kaj je na sredini se dogaja pravzaprav, ne, torej, ne da ste vi neka desno-sredinska stranka, ampak ste seveda čisti skrajneži, čisti ne vem kaj, ne, in na sredini pa seveda ne obstaja nič več, ne, je samo še tisto strogo levo in vse ostalo skrajna skrajnost, desničarska, fašistična skrajnost, na žalost.
Ok, kaj sem te še hotel vprašati? Nič, Matej, ali bi še rad ti kaj dodal, kar sem te pozabil jaz vprašati, ali kako čeva tole? Ali kaj sem te še hotel vprašati, sorry. Vprašal bi te, a si vesel za Anžeta Logarja, da je dosegel relativno dober rezultat, oziroma za moje pojme celo presenetljiv rezultat, ali kako gledaš na njega, na njegovo predsedniško kandidaturo? Mislim, Anže Logar je neke stvari zelo prav odpelil. Prva stvar je, da je v predsedniško tekmo vstopil pravočasno. To je bilo zelo pomembno, ker zlasti za konzervativno in desno bazo je ključno, da se ti usidraš v njihovi podzavesti. Tako da to je bila prva pravilna poteza. Druga pravilna poteza je, da je stavil na povezovanje in sodelovanje. Jaz sem pripričan, da je to tisto, kar velika večina Slovencev si želi. In potem ga je pa izstrelilo taktično glasovanje. Ne. To je pa dalo tist plus, zaradi katerega je dosegel ta rezultat. Ampak če zdaj gledate pa objektivno počrto, ne, in seštejete rezultat SDS-a, Nove Slovenije in pa Povežimo Slovenijo iz državnozborskih volitev letos aprila, praktično pridete do identičnega rezultata, kot ga je Anže Logar dosegel v drugem krogu. Skratka, Anžetu Logarju je uspelo mobilizirati v celoti nekdanjo koalicijo. Žal je pa bila na levi strani mobilizacija še večja in močnejša in je bil rezultat potem na konc takšen, da je Nataša Pirc-Musar zmagala. Ja, torej identični rezultat plus Aljuš Prtinač. Sorry, Aljuš, malo te zezem. Torej, a bi še kaj dodal? Hotel sem te vprašati, če malo teh NVO-jih, pa ne vem, če vas se te teme lotati ali se ne, torej v nevladnih organizacijah, kako ti gledaš na ta pojav? No, Evo, Kornilo uživa v kaotičnosti današnje oddaje. Tebe Ja, evo, pa sva spet na vezi. Jaz te slišam zdaj. Halo? Ja. Halo? Halo, halo. Sicer si niče drava. Ja, sicer si zmrznil, ampak te vidim, veš. Slišam, pardon, slišam te. To sem hotel reči. Ja, nič, mislim, da je počas lahko in da tole zaključiva, ker dejva, ura pa pol sva že kar neki ljudi utrudila, ne. Ampak, se zahvaljujem za priložnost, moram reči, da me je bila zanimiva debata, da lahko vse ste v politiki, danes nimaš veliko priložnosti, da določene stvari razložiš. Več ali manj si obsojen na 7 sekundne izjave, to televizije delajo, te predajo posnet, daš 7 sekundno izjavo in to je to, ne. In včasih potem je vendar le potrebno kakšen stavek več reči, da lahko kakšno ozadje ali pa tudi kakšno politiko razložiš. Ne. Rekel bi pa na koncu, ne, da se jaz zavedam, da nas čaka trnevo delo, da je pred nami dolga pot, si pa iskreno želim, da nam uspe. Ne. Da nam uspe zaradi tega, ker imamo Slovenijo radi in zaradi tega, ker imamo ideje, ki bodo Slovenijo poživile in naredile boljšo in močnejšo. In če bomo mi svojo domačo nalogo opravili, to, kar smo prej v začetku govorila, da bomo znali te naše ideje ljudem razložiti na način, da bodo odprli srce in nas sploh poslušali, potem verjamem, da nam bo uspel. In zato bomo trdo garali. Do takrat, ne, je pa še dolga pot in seveda upam, da se v ta december vsi lepo poveselili in v novo leto zakorakali res zdravi, močni in pa polni idej, ki jih želite realizirati.
Ja, hvala lepa za te besede. Mene si prepričal, moram priznati, da sem se spraševal, bom zdaj še volil lahko NSI, ali ga ne bom več mogel. Tako da mene si prepričal, hkrati moram seveda gledalkam in gledalcem povedati, da smo v čudovitem decembrskem času, ki se mu reče advent. Torej, v adventu mi krščanarji ga obravnavamo kot neke vrste post, torej pred velikonočni post, tako da nimamo nič od veselega decembra, mi kar moramo počakati na 25. pa pol takrat orang zažuramo, tako da tiste 6 dni decembra nam ostane veselga. Do takrat seveda bomo se trudili z dobrimi deli in vsemi temi pozitivnimi stvarmi, ki jih moramo pojačati in negativnimi, ki jih moramo zmanjšati. Tako da z veseljem, Matej, sem te gostil v tej oddaji. Hvala, da si pohvalil format oddaje, ki je vsekakor namenjen temu, da se na dolgo in široko razgovorimo o problemih in pasteh sodobne družbe in sodobne družbeno-politične situacije, tudi slovenske. Vesel sem, da si se odzval v bilu in da sva bila en uro pa pol, kar moram ti povedati, da za moje gledalce in za gledalce, ki gledajo take podcaste, ni zdaj nek hud napor. Tam je glih prav urca pa pol, ampak verjamem pa, da je tudi kdo že utrujen. Ja. Skratka, predrage gledalke in gledalci, predragi vsi epistemofobi, predragi mizoginisti in seveda delno tudi homofobi, lepo pozdravljeni. Upam, da se vidimo tudi jutri, ko gostim v svoji oddaji Dana Podjeda. Zelo se veselim tega pogovora, ker je on napisal, ne vem, če se vidu Matej, ampak napisal je en traktat o tem, zakaj je odšel iz Twitterja, pa se mi zdi, kar je na taka lušna tema, ki ima veliko stvari in o svobodi govora in o Twitterju in o teh problemih, ki se dogajajo in ki se nam bodo najbrž omejile v tej svobodi, ne? Se poznamo vsi tisto iz Mojata socialistični kulak, tako da tudi tega pogovora se jaz zelo veselim. Skratka, majco še enkrat povem, torej na unmo mailu, ki sem ga na začetku podal, lahko naročite zadevo. Matej, še enkrat prav lepa hvala za tole tvoje javljanje v konzervo, kljub temu, da ne jo je mečkan medla tehnika. Tehnične težave. Ampak se ne sekiramo, odvrtimo naprej, prevrtimo nazaj, a veš, to je, na YouTube je to vse precej bolj simpel kot na televiziji, kot tako, kot si rekel, imaš 7 sekund in povej, kar imaš zapovedati in če te vrže ven, te pač ni bilo. Tako da še enkrat lepa hvala, spoštovane gledalke in gledalci, lep večer, želim vam veliko Miklavževih daril, verjamem, da ste bili zelo pridni, pa tudi, če niste bili, vas bo Miklavž gotovo uspodbudil s kakšnim prijetnim presenečenjem. Se vidimo jutri. Hvala lepa.